ta film ni o sandalih ali kaj tazga, da ne boste slučajno mislili, da vam jaz kakšen problem z sandali, morda belimi štumfi ali kaj tazga, s takimi zadevami prav nikakršnega nimam. Ljudje pač svetovno pač gledano jih uporabljajo, ne? Čeprav največ sem pa videl uporabe slednjih v Rusiji, v Srbiji, to je bilo prav tisto klasično, da sem videl Šešla, da sem videl Karadžića, da sem videl te Srbe, ki so jih imeli, na veliko so jih v Rusiji imeli v uporabi. Čisto tako bom povedal. In lepo prosim, nikakršne veze nima to z sandali, s čemerkoli, da bi jaz imel kakršenkoli problem z sandali, kakor vidite, ta spletna stran tukaj je bila dobesedno posvečena pravicam ljudem, ki nosijo sandale. Nikakršnega, pravzaprav popolnoma nikakršnega problema v vezi tega nimam. Še posebej ne, zaradi tega, ker so kanadski nacisti, vi nimate pojma med MK Ultra, kako hitro so hiteli v ščit, v obrambo srbskim nacistom, fašistom, četnikom in ruskim, prav tako. Nimate pojma, kako so ščitili pravice uporabnikov sandalov ruskih, zato, da bi se pridobili Vladimirjevo, Putinovo naklonjenost. Nimate pojma, kakšni borci za svobodo so to. Verjemite, meni je tako ravno, da mi bolj ne more biti. Ali ima nekdo sandale, ali ima nekdo teniske, ali karkoli ima. Samo ljudje, kateri so jih nosili v Rusiji pa v Srbiji, so meni osebno pustili zelo grenak okus v ustih. Sam pa tudi nisem kaj dost naklonjen takšni obutvi, zaradi tega, ker se šok na vse zadnje ne samo v serije, ampak lahko tudi spotakne in tako naprej. Lastno imam v uporabi teniske, ki so verjetno bolj zračne od, kar vidite tamle, veliko bolj komod, sigurno, pa tudi verjetno bolj zračne od tenisk. Od sandalov. Nobene veze, ta film nima nobene veze. Sem se pa med MK Ultra postokom, sem se odrgnil, bom rekel, tudi v sandale, v takšno obuto. Zakaj? Junij 28. 2021, sem se odločil, da bom posnel tale video za vse Slovence in Slovenke, ki se tako čutijo. Danes sem srečal nekega gospoda, starejšega, mislim, da je rekel, da je bil 72 let. Delal je tovarni zdravil, Krka, ampak ker je bilo nekaj zelo posebenega v tem gospodu, je bilo njegova življenjska zgodba. Vsak, da bi se z mano strinjal, verjetno glede na to, da je bil gospod Tržačan, ne, se pravi, da se je preselil v novo mesto iz Trsta, njegov letnik, njegova generacija naredi stvari definitivno zanimive. Ampak meni je bila bolj zanimiva njegova življenjska pot. Njegova življenjska pot je bila pot premnogih Slovencev,
katere sam sem bil priča, vendar se pa nisem odločil za takšno pot na vkljub vsem problemom, katere so zakuhali politiki, osamosvojeni Sloveniji, se pravi, osamosvojeni Sloveniji. Na kljub vsemu nisem podlegel nobenim takim stvarem. Vprašljivo pa je, če je še kdo drug, ki ni temu podlegel. Temu zdaj rajš ne bi, zaradi tega, ker tu je čist ena druga tematika. Sploh pa to ni zame primeren čas za to vrstno tematiko. No. Tako da osredotočil sem na njegovo življenje, potem sem pa osredotočil na zakaj tako, kako je do tega prišlo. No? Lejte, gospod je bil upleten v ta postopek MK Ultra. Se pravi, zdrogiran ga so me vozili iz Amerike, iz ZDA v Slovenijo od leta 95. Tako je nekje, ki sem se izkrcal tam iz tiste ladje. Se pravi, tako je nekje, ki sem se izkrcal iz tiste ladje tam v Miamiju, sem končal tisto pogodbo. Oziroma preletel sem iz Filadelfije nazaj v Miami 95. leta in sem se odločil, da bom ostal. Jaz se nisem upal sva vrniti nazaj v Slovenijo, glede na razmere, katere sem utrpel v Jugoslaviji in glede na stvari, kako so se obračale. Ker že sem ostojen iz Slovenije, da so se igrali z mojim delom, pravico do dela. Že sem ostojen iz Slovenije, že glede na to, da sem imel že tam psihiatre pa psihologe, da so trkali na vrata, že tam hodilo strahovati. 93. leta, 94. leta in tako naprej, to je bila tako nora stvar, da jaz, po pravici povedano, sem ugotovil, da v Sloveniji pač demokracija bo, se pravi svoboda enkrat bo za slovenski narod, vendar to sploh se ne bo kmalo zgodilo. Tako da sem se odločil temu dati svoj čas. Ampak niti približno se nisem predstavljal, da se bojo stvari takole obrnile. In res, stvari so se tako obrnile, da naprimer ta gospod Slovenc, Tržačan iz Trsta, on je imel veliko problemov tam, v Trstu. On je enostavno povedano bil čutil se Slovenca in fašizem tega tam dopuščal ni. Ni oprostil, nikakršnega slovenstva ni toleriral. Težko mu je bilo. Tam je zapustil mamo, svojo sestro in tukaj preživel menda 40 let življenja v Novem mestu. Mislim, da je nekako tako. Veta, 95. 96. so je gospod upletal to zadevo in vam povem, gledajte, tale gospoda, ki so bili tukaj iz Rusije, iz Belorusije, seveda iz Srbije, nas je fizično, veste kaj je to fizično profilirala. Oni so si ustvarjali popolnoma enak, to je bil v bistvu popolnoma enak to vrsten fizični physical profiling je to v angleščini.
Se pravi, da si ustvarite idejo o človeku, glede na njegove fizične karakteristike, obrazne karakteristike. Ne? In ta gospod, tako kot jaz, tako kot večina Slovencev, se tem Hitlerjem iz Rusije, iz Belorusije, iz Srbije, poznaj tudi iz Poljske in iz Češke in tako naprej. V bistvu sploh ne vem, če bo kje dosti poznaj, čisto tako res se sprašujem, kaj je bilo z Valenco, Lehom Valenco, že 95. leta, da je tako svinsko lagal. So njega ocenili, ker je bil pač vsi odraževal, hotel pomagati. In zdaj je jasno, ta gospod je bil Slovenc, kakor se je le dalo biti Slovenc. V bistvu, bom rekel, morda celo bolj Jugoslovan. Nisem čist prepričan, ampak Slovenc, definitivno. Ampak to ni pomagalo, veste, to, da je bil on v bistvu jugoslovansko usmerjen. To ni pomagalo, ko so tele Hitleri prišli tukaj v Slovenijo. To njemu ni nič pomagalo, veste. Enkrat, enega lepsega dne, ko so se tele KGB in gospodje prikazali, pa smo šetali tam, gor pa dal so me šetali tam po tisti trasi tam od Krke, pa do mostu proti tovarni zdravil Krka. So se tisti KGB-ji ustavili, se tu ni bilo drugega kot grožen itak. Pa so ga profilirali fizično, tako da so ga gledali. Pa je rekel KGB-jevci, je rekel, tale tle, tu je tudi Nemc. Sploh ne, ben Nemc ni bil, jaz vam pravim, Slovenc, pa še jugoslovansko usmerjen. Ampak, ne, ni zneslo. Vete, človeka so tako presrali, da vsakič, ne, on mi je pelo sicer tudi v Trst, na obisk, k svoji mami, sestri. Od začetka je šlo ženo. Potem se mu je začelo pa fecljati. In to je klasična zgodba slovenska. Pa se mu je začelo pa fecljati. In ko se mu je začelo enkrat fecljati, žena ni hotla, otroci več niso hotli z njim jeti. Oziroma z nami. Pa namesto, da sva šla sama na obisk k mami v Trst, jaz sem bil zdrugeran, itak, to je meka ultra, ne. Je še koga sabo vzel in palil tu blu, kako bi rekel, no, v avtomobilu smo bili ali trije, ali štirje, kar je bilo, ne. In potovali smo tam proti Primorski, proti Trstu in tu so bile, to je bilo totalna šizoja. To je bilo Italijani, Nemci, tu tretje, drugo, ampak veste kaj je zanimivo? Fašisti, nacisti, ampak veste kaj je zanimivo pri tej stvari? Zanimivo pri tej stvari je, najbolj od vsega je zanimivo, da ta gospod ni več videl tisto, kar je bilo realno. Se pravi, veste, on je emigriral v tem, ker on je hotel biti pač v Jugoslaviji, v Sloveniji potem, ker Slovenija se je osamosvojila. Ampak to, o čemer je on začel govoriti, to se ni niti rodilo, ker bi on v njegovi glavi, ker bi on dejansko imel nekakšne privide, ker da bi on recimo ocenil pač, da glede na govore drugih in tako naprej, da bi on to stvar ocenil, da je to dejansko, da se nacisti pa fašisti skrivajo posod in tako naprej. Sploh ne, sploh ni bilo več to, ne. Stvar je bila v temu, da gospod je bil v eni fazi,
zelo srčno se bojim, da še danes je tako, ki se imenuje, no, ne bi temu rekel glih psihoza, ne, vendar je pa to definitivno strah, pa ne pred fašisti, veste, pred nacisti, ampak je pa to tisto samo zanikanje na podlagi straha, da bi se mu kaj lahko zgodilo, kako se je zgodilo drugim Slovencem. Ampak ne iz tiste smeri, ampak iz tiste te druge smeri. Ker so ga tisti KGB-ci začeli profilirati, ker so ga oni enkrat začeli gledati od nog pa dol, pa gor. Veste, kako so bili ljudje usrani, ker eni ljudje so umrli. V mukah so crknili, tako kot je rekel, ne bom nič rekel, kdo in kaj, je rekel, ko bi vsaj crknil, ko bi vsaj mrtv bil, ne, ali tako naredijo, da crkuješ, ne, tisti še najhujši. Se pravi, zaključil sem na podlagi njegove, tako ko se obleče gospod, to je klasičen Šešelj, nekaj tazga, glede na sandale v nogavicah pa take stvari, da bi ja čim bolj imiteral Ruse in tako naprej, v tem smislu, da ne bi sumljiv zgledal, veste, tu je, sem sam rekel, ne maram uporabiti besede psihoza, ampak to je strah, to je zanikanje v bistvu samega sebe, ampak tu je zdaj zanimiva stvar, zakaj, ne? Zakaj do takih stvari prihaja, ne? Ker gospod ni edini primerek, veste. Gospod ni edini primerek. Je bilo več, je več takšnih ljudi sem srečal, ne ravno tako, ampak take podobne, dal bi tako nekje podobno tako diagnozo, no. Nekje isto bi jim dal oceno bi nekako v takšni situaciji. To nikakor ni smešna situacija, ne. To ni situacija, da bi se jaz temu posmehoval, da bi jaz karkoli, ne, ker zato tukaj nisem. Karkoli jaz bi želel pomagati. To je tisto, ker če vem, zavedam se, da če bom pomagal, da bom naredil velikansko razliko, no, se bom razložil, zakaj. No, zaradi tega, ker gospod se je tako počutil in zaradi tega bi jaz rad pomagal, ker te ljudje niso nikogar imeli, ki bi se lahko na njega obrnili, ki bi lahko rekel, aha, Slovenc, bomo pa njega podpirali, z njim držali, pa bo. Ne, ne, ničesar tazga ni obstojilo. Ni važno, kam bi se obrnil, na katero smer bi se obrnil, kamorkoli bi se obrnil, a vse poti vodijo, kako so včasih rekli, v Rim. Se pravi, v tem primeru, v Beograd, v Moskvo, Minsk in tako naprej. Čisto tako, direktno bom povedal. Ničesar ni bilo, nič ni bilo. Nikamor se ni mogel obrniti, ni česar in tako pal živi. Med tem seveda moja situacija kakšna je bila, ja, no, mislim, jaz sem bil pa sam zase, mene so pa tako vzgojili, veste. Mene so v Jugoslaviji, ni bilo samo pretepanje, ampak so tudi injekcije dajali take, da so, mislim, da verjetno hormonske, kaj tazga, ustavljali rast, se pravi razvoj človeka, fizično rast. Uporabljalo se je to zato, da ne bi mogel slediti pouku in tako naprej. To se je čist, v bistvu retardacija se temu reče. Jaz sem bil tega navajen. Presenetljivo seveda mi je bilo to, da se je to zgodilo v Sloveniji. Samostojni, neodvisni Sloveniji, za katero sem se še kako boril. Jaz sem vedel, kaj je bila Jugoslavija. Jaz sem vedel, gospe in gospodje, tamle je Krka.
Otroštvo sem preživel v Krki, v gozdovih, gobe nabiral, ribe lovil. Zaradi tega, ker sem bil pod stresom toliko, da je od tega vsak dana. In mislim, da nisem bil edini. In mislim, da mladina sploh ničesar ne ve, kaj je tukaj bilo. In res je, da tisti, ki ne ve, ki ne pozna svoje preteklosti, ne ve sploh kam gre, veste. Jaz sem samo to vedel, da ta njihova vzgoja, veste, to se pravi pretepanje, grožnje smrtjo, pretepanje, žaljenje, dobesedno pred spomeniki partizanov. Sam sem pa iz partizanske družine, iz obeh strani. Laži, vse te spletke, v bistvu, vedel sem, da enkrat bom to premagal, da to enkrat bo konc, veste, da resnica bo enkrat prišla na ven, ali bo jo pa enostavno povedano primorani, kakorkoli primorani nehati s tem. Pa niso nehali. Naprej so rinili. To je tudi zanimivo, zakaj, se bom razložil. V glavnem pa vedel sem, da nikdar in nikoli ne bom podlegel temu. In preden sem temu podlegel, to je res, priznam, sem si že želel, dobesedno želel, zaradi očitnega, kar se je dogajalo. Zaradi kar je Borut Pahor izvajal na povelje Milana Kučana, oziroma kar sta dva izvajala, oziroma kar so Murgle izvajale, sem si že dobesedno začel želeti, da bi tukaj bila Avstrija, Italija, Madžarska, da Slovenije v bistvu ne bi bilo. Po tisto zdrogiranju se, po tistimi drogami, sem začel sovražiti dobesedno vse. Vse mi je šlo na bruhanje. Tlela so me privlekli, je že prišlo do takšne točke, da nisem zmogel, da nisem enostavno povedal, da sem mi je šlo na bruhanje. So me dobili tudi v stanju, da ko so rekli, lej, tam je Avstrija, njih 200-300 metrov stran, ki smo lezel po gorah, so me lekel v gore, da sem hotel teč v Avstrijo, dobesedno. Mislim, to je bilo noro, kaj se izvajalo, to je bilo, to v nobenem filmu se tega ne da videti. Tega se ne da videti v nobenem filmu. Morda najlepš, da sem bil sicer jezen na njega, morda najlepš mi je prikazal stvar, kako je izgledala Juri iz Belorusije, v Grotnikih, na enem filmu. Ga bom dal enkrat gor. Pa si pogledajte tisto grozljivko, ampak bilo je hujše od tisto grozljivko. Hujš od grozljivko je bilo. Od najbolj grozljivko je bilo. To pa zato, ker so rekli, da ker se človeka enkrat ubije, ni nič. Preden se ga ubije, se samo enkrat vidi trpljenje na njegovem obrazu. Meni so rekli, da me hočejo videti tisočkrat, kako bom trpel. Pa verjemte, je bilo verjetno 4000krat, da sem dobil smrtne grožnje, da so izvajali vse kakršne scenarije, da bi dobil emocionalne odgovore, se pravi emotional response, in uživali v takšnih sadističnih tehnikah. No, je bilo pa tako, ne, da leta, tu sem prav gotovo, sicer jaz sem letnik 71, skoraj bom 50 decembra bil. Tudi mlajši od mene, to vem,
ker so vse tako vzgajali. Vse so tako nas vzgajali, vse so tako, vse možgane pravi tako da. Prišli na dan za teorijo, tako vseobčo teorijo, tako splošno teorijo. Hranje možganov, da smo majhen narod in da majhen narod ne more obstajati. To je seveda bedarija, ne? Sej je veliko majhnih narodov, ki ne samo obstajajo, ampak cvetijo. Naprimer, Izrael cveti. To v bistvu ni nobeno merilo, ne? Je samo ena druga stvar, ki potem seveda odločuje v teh zadevah, ampak merilo velikost naroda v bistvu ni. Če gre za narod, gre za narod. Potem se je pa tej teoriji Boruta Pahorja pa Milana Kučana pa te vse splošno veliko četniške, se pravi veliko srbske, veliko jugoslovanske teorije priključila še druga teorija, ne? In to je pač teorija, da v samostojni Sloveniji, ne, ne bomo mogli biti, ki je bilo pranje možganov med MK Ultra, da ni govora, da bomo lahko bili v samostojni Sloveniji. Zaradi tega, ker imamo grupo ljudi, ki vlečejo stran Slovenijo, ne? Vlečejo v drugo smer, ne? In hočejo tle seveda narediti aneks, nas priključiti Avstriji, Italiji, Madžarski, ne vem kaj. To, kar je Hitler hotel. Ne? To je bilo pa razvoj te Kučanove, se pravi Pahorjeve teorije, velike politične teorije, se pravi, da bi bilo naslednjo je bilo, da v 20 letih boš videl, kaj bo. To je bilo po 20 letih Slovenije ne bo. To prvi je bilo po 10, pa je bilo 15, pa je bilo 20. Ne. Malo so nategovali, malo so raztegovali to stvar. Zdaj že dlje, ne, Slovenija še vedno je. 30 let Slovenija še zmeraj obstaja. Pač, teorija je bila, da mi smo majhen narod in imamo tukaj izdajalcev noter, zaradi katerih glede na to, da imamo na Italijo, na Avstrijo, se pravi Nemce in tako naprej, da mi pač ne moramo. Ne dovolijo, veste, oni, tisti tam, ne dovolijo, da bi mi obstojali. To je bila ta vseobča teorija. Ne? No, ta teorija je postala preizkušena realnost s tem, kar sem vam povedal. Ne? Da je šlo za ugrabitve v najbolj nevarne predele, kjer je bila vojna recimo v Bosni, recimo na strelno linijo, dobesedno. Tam so me pripeljali. Kot žival na vrvici. Pa grozil s streljanjem, pa ne vem kaj vse. Pa po celi Srbiji pretepali. Pa tudi tukaj v Sloveniji na veliko. Pa je bila ista stvar v Belorusiji, pa ne bi niti šel v Rusijo. Kaj tam je bilo? Pa je bila Poljska čist popolnoma nora. Pa je bila Češka čist popolnoma blesova. Zato tega veste, ker so pa sklenili, da najbolj za nas Slovence je, da nas v bistvu ni. Tu pa pomeni samo eno stvar. A to pomeni, jaz mislim, da sem dokazal, to je edino pomeni, da nas je potrebno iztrebiti. Ker pač taki ljudje, ki nočejo, ne, k
ki tega nočejo, jih je treba pa pobiti, ne? Narediti izdajalce, češ, ne? Sej ni važno, če jih pretepaš, če ne vem kaj z njimi kurca narediš, ne? To so vsi izdajalci, mi smo vsi izdajalci, taki, ki sem jaz. Čeprav se sem sam rekel, takih verjetno ni. Velik več je takšnih, ki je bil tist gospod, ki sem opisal. Tisto je res tista. In jaz se ne krivim, ker glede na to, da se ljudje nimajo spoh kam obrniti, da spoh ne vejo, kam bi se obrnili, da spoh ne vejo, kaj bi. Jaz ljudi ne moram obsojati na tak način. Edino stvar, ki lahko naredim, rekel, za ta narod. Zaradi tega, ker ta narod sploh v bistvu ne obstoja, veste. To je narod, ki se razpenja. In to so dosegli. To je dosegel Borut Pahor, Milan Kučan, sta ba tista, ki sta to dosegla. Naj govorita, kar hočeta, ampak ona sta ba tista, ki sta s tem začela, s temi pretepanji, s temi stvarmi, ona dva sta bila pionirja tega. Se zdaj razpenja seveda med Beogradom, med Moskvo in potem na druge strani seveda imaš tam Berlin, pa imaš in Rim in Washington in tako naprej in tako naprej in tako naprej. Ne? Slovenije, vmes, isto, kar sem omenil, sem dal za primer, recimo Izrael, recimo judovsko državo, tega ni tukaj. Tega, draga moja gospoda, ni tukaj. Tega ni tukaj, zaradi tega, ker nihče ni pokazal, nihče ni možnosti dal ljudem. Nihče ni pokazal tiste tretje možnosti. In bojim se, da če ta tretja možnost ne bo prišla do realnosti, če se to ne bo zgodilo, veste. Ja, mislim, da res Slovenije res ne bo. Ta MK Ultra je bila izjemno odlično vzgoja. Zame je bilo to odlično vzgoja, zaradi tega, ker sem videl, ne samo to, ampak sem imel pogled, sem imel možnost, ni šlo samo zame. Šlo je tudi za druge Slovence. Tudi na drugih Slovencih se je izživljalo. Je drugih Slovencev, ki so končali v veliko hujši mori, kot sem jaz. Nekaj jih je kar mrtvih. In tako naprej. Tudi na drugih Slovencih se je to izvajalo. Še bolj nevarna je pa tista realnost, da vzgajajo svoje mlade v totalne šizofrenike. Vzgajajo jih v šizofrenike, ki bojo v prihodnosti uperjali puške v lasten narod. Se pravi, v nekakšne slovenske janičarje. Za voljo nove velike Srbije, četniške Jugoslavije, če hoče. Tako, mislil sem, da bi tole malo delil z vami. Vse je tukaj kar veliko informacije, malo za premisliti. Kam ta cela pot pelje v Sloveniji, kam ta cela zadeva gre in kje se bo to končalo, če se stvari ne bojo obrnile. Veste, ko začneš eno tako vojno, v primeru Pahorja Kučana, da je proti lastnemu narodu, potem tudi tisti ljudje tam v Berlinu, v Rimu, v Londonu, v Washingtonu malo slab spijo. Ker, veste, vojne so že bile. Vemo, kaj Sovjetska zveza naredila tudi. Kako je da druge svetovne vojne prišli in tako naprej. Vse ni bil Hitler tist, ki je bil sam. Poljsko so si obede države razdelile 50-50, ne?
se pravi, oni tudi malo slabš spijo, pol, ne. Oni pol tudi začnejo vleči, ne, ker enostavno povedano, gledati en tak masaker, ne, tudi ne moreš šok biti neutralen, tudi ne moreš biti neutralen, če vidiš tam soseda, recimo, če si Italijan, pa vidiš, kaj se tam v Sloveniji dogaja, ali pa če si Avstrijec. Tam je slovenska mašina tudi v Avstriji in tako naprej. Pa gleda to, kaj se dogaja in tako naprej, čez mejo in tako naprej, tudi ne gre, ne. Pač po tep pluvajo, da si fašist, da si nacist, gledajo pa pred svojimi očmi dobesedno tiste stvari, ki so se dogajale tam 80 let nazaj. Ne, da bi jih hotel jaz kakorkoli upravičiti, kaj se je dogajalo 80 let, kakorkoli. Ampak veste, tale Slovenija mejhna, kakor je, je naredila sranja. Krvi je prelila nič koliko po Bosni in Hercegovini, po Hrvaški. To so slovenski davkoplačevalski evri naredili, dragi moji. Denar je otekal tukaj, tako kot iz pipe. In ne bom pozabil gospoda Kučana, ki mi je rekel, ti si za Slovenijo, ti se za Slovenijo boril, ampak jaz bom tiske bo zmagal, vse ni važno. Vsi so se mi smejali, vsi so mi sami povedali, koliko denarja je šel tukaj, kako so denarov tukaj dobili in tako naprej, nekakšne svinske fore so ga. Ampak nikjer noben ga Slovenca ni bude, karkoli v vezi tega naredil, karkoli v stavu. Ničesar, tako ko z mano. Ideja je bila mene uporabiti, zato da se prikaže slovenskemu narodu, češ, da slovenski narod ne more biti. Ja, ker enkrat, ko se začneš želeti, da bi tukaj Avstrija bila, pa Italija, pa Mađarska, pa ali tisto postaje nekako uresničljivo, tista teorija šizofrenična, da smo premehni, da bi sami bili zraven tako velikih narodov. Ne. Se pravi, da je bolj za vse bežati nazaj, tam, od kjer smo se skopali živi iz groba, dobesedno, to je bila Jugoslavija. No, to so za mene osebno ta dva človeka sta zločinca, katera dva bi rad dobil na hak, pa še marsikoga, ki je te stvari izvajal, ker se popolnoma zavedam, da je nesmiselno obsojati Putina, Vučiča, ne bom šel v Šešlja, Karadžiča, Miloševiča, ker so že itak priznani tako svetovno. Pa sej, drugi se niso nič kaj od njih razlikovali, čisto bom povedal. To so bi samo klovni, ki so se upali malo več, javno. Drugač pa njihovo splošno mnenje, veste, se ne razlikuje, glede opozicije in tako naprej. Tam kakšne velike razlike, v resnici je ni, no. Rad bi jih dobil na hak. Rad bi jih dobil v hak, rad bi jih dobil na sodišče, da bi jim sodili tam za zločine proti ne samo človeštvu, ampak proti državi Sloveniji. To je vele izdaja. Ne vem, koliko bo ta Slovenija boga. Če se spomnim na tega gospoda, ki sem ga srečal danes, par drugih ljudi, ki sem jih videl, koliko bo Slovenija sama, koliko je ona sploh zmožna sama v teh stvarih odločevati. So pa to take stvari, ki se tičejo mednarega tribunala prava, ker tukaj je šlo za pobijanja dobesedno, tukaj je šlo za čistke. In pač dokazovanje slovenskemu narodu z batino, da je premejhen za svoje lastne državo. Premejhen za svojo lastno državo, ampak dovolj velik za masakre, ki jih je prozročil od Bosne, Hrvaške do Ukrajine s svojim upletanjem noter. Tu pa je dovolj velik bil za te stvari. Z tega imam jaz velik problem s tem. Dobro, to sem hotel razjasniti, malo razsvetliti, odkje njim ta božja ideja prihaja o
ko slovenski narod je pač premehen. Mi smo pač ne moremo. In tako naprej, da vse je čisto, vse. Vse, kar mi je pač, no, vse, kar mi znam, je vse narobe. Čisto vse je narobe. Tako kot vse, ki so mi zjebali, raztrgali, razbil, uničil življenje v kocke, znam je pač vse narobe. Mi smo krivi, ne zato, ker smo, ampak zato, ker smo se rodili, dobesedno. Nasilje nad mano je bilo izpeljano do takšne mere, da sem glasno in jasno, ko sem bil zdrogiran, napeljeval, zahteval od svojih lastnih ljudi tukaj v Sloveniji neprisotnost Avstrije, neprisotnost Italije, ampak da se dobesedno, da se tukaj naredi Italija in Avstrija. Takšno nasilje se je to izvajalo nad mano. Jaz bom rekel takole, za tržaškega gospoda. Takole bom rekel, brez samospoštovanja ni priznanja. Tist, ki sam sebe ne spoštuje, tist narod, ki sam sebe ne spoštuje, tist narod gre na odpad narodu. Če ko ljudstvo ne bomo sebe spoštovali, potem nas nihče ne bo priznal. Oziroma tudi kot državo, kot priznano že državo, bomo izgubili tisto, za kar smo se borili leta 91. Druga stvar je pa ta, za tržaškega gospoda. Pa ne samo za tržaškega gospoda, ampak tudi za Slovence na Koroškem. Se pravi, za tržačane, za Slovence, za slovensko manjšino v Italiji, za avstrijsko slovensko manjšino. Dejstvo, da s takšno politiko nasilja je popolnoma jasno, da se naši ljudje od nas odtujujejo. Tudi nekaj, kar Borutu Pahorju, po domače povedano, čeprav me je vodil tam kot psa na vrvici, je popolnoma vseeno. Njemu se ne gre za Slovenijo. Njemu se gre za veliko Srbijo. Njemu se gre za tako imenovano Jugoslavijo. Kar se gre pa Avstrije, kar se gre pa Italije, jaz mislim, da oni s tem nimajo noben problem. Za njih to problem je manj, zaradi tega, ker zdaj v Avstriji, zdaj v Italiji je še slovenska manjšina, ki meji na Slovenijo. Če bi se pa tukaj ustvarila velika Srbija, pa te slovenske manjšine ne bo več. Mislim, da ne bo bila več niti priznana. Oziroma, 100% nimajo nikakršnega razloga, da bi priznali srbsko manjšino, tako kot smo jo, oziroma tako kot jo je izumil v Sloveniji gospod Kučan, znanstvenik Kučan. Tako da oni nimajo kaj izgubiti. Borutu Pahorju, pa kakor sem jasno povedal, je za Slovence in po svetu in doma tukaj v Sloveniji toliko, kolikor smo mi lahko njemu odstopna deska oziroma odstopna stopnica. Za ponovno vzpostavitev, za ponovno četniško, veliko četniško državo, tako imenovano Jugoslavijo. Drugač smo pa mi njemu toliko, kakor eno blato na kolesu, ki odpade dol, ki se avto malo hitreje pele po cesti. Mi smo njemu nič. Mi smo gospodu Kučanu in gospodu Pahorju nula. To je realnost, katere se slovenski narod mora zavedati. Kukor sem bil nastrojen proti slovenskemu narodu, kukor sem izpravil možgane,
govorim gospodu Kučanu, govorim gospodu Paharju, da je tukaj potrebno narediti Avstrijo, da je tukaj potrebno narediti Italijo. No, šlo je za določene točke, preko katere so me vodili vsa ta leta. Za namenom, kot so govorili, da bi si zapomnil, kje se je kje gradilo in tako naprej. No, ampak politični namen pa ni bil tak. Politični namen je imel pa med drugim tudi zastrahovanje slovenskega ljudstva. Se pravi, ta pravih Slovencev, tudi ko so gledali tisto zgroženi, zdrogeranega Slovenca, ki je nekih bluzov, to je mene v bistvu, da je tukaj potrebno narediti Avstrijo pa Italijo. Če ste videli kdaj koga, ki je bil pijan, pa je hodil čez vas, pa je govoril bedarije, ali pa delal bedarije, naslednji dan pa sploh vedel ni, kaj je govoril. To je mentalno stanje, v bistvu nekako primerljivo s tistim, katerega sem jaz imel pod temi drogami, katere so uporabljali proti meni. Se pravi, obstojala sta dva različna sveta. En svet so naredili tist, ki je bil pod tistimi težkimi drogami, katere so uporabljali za MK Ultra postopek. Drugi bil pa realnost v svetu. Tista realnost, kjer sem prišel vam v obraz, sem vam smahljal, bil prijazen človek. Predvsem pa bolj zaveden Slovenc kot kdajkoli, katerkoli drug Slovenc, čisto tako povedano. Slovenc, ki je prisegal na Slovenijo, Slovenc, ki je trpel za Slovenijo. Od malih nog Slovenc. In tu cela grmska šola je vedela, cela srednja šola je vedela, vsi so vedeli v Novem mestu, kdo Avsenik Boštjan je. Slovenc od malih nog. Dve realnosti na kljub, navkljub nasilju, katerega so izvajali nad mano. Slovenca iz mene še vedno niso mogli dobiti. Pridobili so ga samo takrat s tistimi drogami, so ga dobili, pa seveda s takim nasiljem, ko so ga začeli izvajati proti meni preko psihiatrije. Se pravi, da so tiste njihove laži, pretepanja, grožnje smrti, bile podkrepljene dejansko z lažmi proti meni, češ, da sem izvajal družinsko nasilje, češ, da sem, da grozim, da hočem slovenski narod iztrebiti in tako naprej. Takrat sem pa res začel v realnem svetu razmišljati o drugih, ne samo slovenskih koreninah, katerih del mene so. Še enkrat, brez samospoštovanja, ni ne naroda, niti kogarkoli kot posameznika od nas, hotel sem reči vas. Toliko temu gospodu, ki še vedno caplav s temi sandali pa belimi štumfki. Slovenc v Sloveniji in po svetu spet nekaj vredno bo. Ta zadnjo besedo v Sloveniji bo imel pa jaz, tukaj da je jasno. Ker se gre Boruta Paharja, ker se gre gospoda Milana Kučana, ne za malo sreče, ker sem pokazal veliko pameti, ampak za malo pomoči se boste oba dva zagovarjala na Haškem sodišču za vojne zločince. Enako kakor Karadžić, enako kakor Mladić, enako kakor Slobodan Milošević in tako naprej. Ker tam na tisto sodišče ta dva posameznika, ki nista Slovenca, tudi sodita. Mimo grede, Trst je že bil osvobojen. Trst je bil v rokah slovenskih partizanov. Trst. Vendar so nam ga, oprostite, se bom tako izrazil, zajebal. Zamenjal. Za svoje interese. Kdo? Ja, malo si pogledajte zgodovino, kdo in kako. Tem ljudem, govorim o velikočetniški državi, Jugoslaviji, govorim o Sovjetski zvezi, ni bilo popolnoma nič mar za naš slovenski narod. Ker tukaj gre za slovenski narod, tukaj gre za slovenske interese. Tukaj je šlo za Trst. Zdaj nam bojo zajebali pa še slovensko manjšino tržaško, oziroma slovensko manjšino
v Italiji, v Avstriji. Zaradi tega, ker preprosto, ne samo zaradi tega, ker sem omenil, ker mi je malo mr za našo manjšino tam. Za našo manjšino. Ampak zaradi tega, kar se dogaja v sami Sloveniji. Če se ne bomo sami spoštovali kot narod, nas resnično nihče ni v nikogaršnem interesu. Da prvi moramo sami sebe priznati, spoštovati. Potem nas bojo priznali in resno jemali tudi drugi narodi. In tu brez kakršnekoli zamere proti komorkoli. Je pač tako, da situacija v Sloveniji dovoljuje takšno ravnanje z slovenskim narodom v sami Sloveniji. Ja, ko sem pa nisem še omenil, bom pa vam povem, da v Italiji, v Avstriji Slovenci imajo daleč veliko več pravic kot slovenski narod v Sloveniji. Jaz sem Slovenc. Jaz lahko to potrdim, da to je resnica. Hitro, kako zahodi nacizem, kako to deluje. Borec za pravice, se pravi lastnik te spletne strani, očitno Britanec, a vsekakor sem omenil za Kanačane, podlažno pretvezo, boril za pravice ljudi, ki nosijo sandale in to preko mene. Se pravi, da ni se boril za pravice ljudi, ki nosijo sandale, ampak je uveljavljal svojo zgroženost, svoj način neodobravanja. Ravno tako nekako, kot se ga Borut Pahor, Milan Kučan, ko so tukaj uveljavljali v Slovencih zgroženost, neodobravanje v mojem obnašanju med tem, ko sem bil zdrogeran. Se pravi, zgroženi nad mojimi izjavami in še ohrabreni, pogojevani mnogokrat z delovnimi mesti. Se pravi, ta borec za te sandale je bil drobec, delec, tako deluje ta zahodni aparat. Delec tega mozaika, ki je iskal, kot se reče po angliško se reče to compassion. Compassion to je, se pravi, sožaloval, iskal za sočutje v sovraštvo proti meni, se pravi, da je še podpihoval dodatno sovraštvo proti meni s tem, da ni rekel, da šok je zdrugeran, se ne ve, kaj govori. Nikakor, da bi omenil, da sem bil jaz na prednih linijah v Bosni, kjer so se streljali v jarkih dobesedno noter, da so me pripeljali v Beograd po celi Srbiji na pretepanja. Pretepanje po Poljskem, pretepanje po Belorusiji, pretepanje po Rusiji in tako naprej. Tega to se ne bo zgodilo. Po Češki, Slovaški in tako naprej. Takih stvari to ne. Taka stvar ne. Ne, njih v bistvu bolj zanima, kaj ta človek je zdrugeran. Kakšno sočutje lahko oni najdejo v ljudeh, ki sploh nikakor za njimi, glede veliko nacističnih planov, kateri imajo za Afriko, kateri imajo za Bližnji vzhod. Ne bi videli, se pravi, uporabljajo take stvari dobesedno zato, da izražajo sočutje tistim in sandali so zelo popularni v vzhodni Evropi. Da dobijo sočutje od tistih sočutja. Tudi, če dobi sočutje, je veliko večja vrednost, da se bo nekakšno prijateljstvo razvilo in iz tega potem tudi kakšne zelo, zelo take svinske, v bistvu umazane stvari.
katere so Američani, Kanadčani, Britanci, Nemci, Francozi, nacisti, se pravi, tista globoka država, deep state, katero so oni iskali v vzhodnoevropejci, v Kitajski in tako naprej. In preko te spletne strani, ta prvo, kar so naredili, ta prvo, kar dobijo s tabo, naredijo, je dobijo v bistvu izjavo od tebe, ko si zdrugeran. Potem to izjavo obsodijo, češ, da si Hitler, da si ne vem kaj, tudi zaradi sandalov sem bil Hitler. In iščejo na podobne izjave, na podobne v bistvu potem takem sočutja od Kitajcev, od Rusov, od Belorusov, od Poljakov in tako naprej. Se pravi, da te proglasijo, da te linčijo, da te proglasijo za nekakšno zverino. Njih ne zanima, kaj je bilo tep narejeno, kaj, kako se je vse to začelo. Oni samo iščejo skupno sočutje, na podlagi katerega potem gradijo nov ekonomski plan. Samo to sem vam hotel razložiti, kako to stvari deluje, kako te stvari so dejansko nevarne. Tukaj, da boste razumeli, to je bil samo en mozaik od milijonov drugih delcev, katere so uporabili s tem, da so sočustvovali sabo, s tem, da so me v bistvu reševali, pa zajebali celo življenje, v bistvu 26 let. Na koncu pa pustili z zadnjim plačilom, ki je v bistvu z zlomljeno hrtenico pa zrakom. Ti borci za sandale, za pravice ljudi, ki hočejo nositi sandale, ti borci za pravice ljudi, ki hočejo nositi sandale in ki so mene reševali kar 26 let, njim je toliko mar za nas vse skupaj in pri tem mislim tudi slovenski narod, katerega so linčali, kot jim je mar za lanski sneg. Največ škode od vsega, oziroma zakaj, do tega je pa tudi prišlo. Gre pa pripisati gospodu Milanu Kučanu in gospodu Borutu Pahorju. Zaradi tega, ker če narod sam sebe ne spoštuje, se pravi, če narod nima samo spoštovanja, potem nihče od odzunaj ga ne bo spoštoval. Potem si vsi z njim pač samo rit brišejo, tako kot so si jo.